Današnja tema, odločanje. A veš, da je vsaj intro fancy, če že vsebina ne bo, ne? To je monorok, ker je monolog, ampak je rok, tak da je mono... Se vseeno. To bo nekako en segment, kjer bo rok govoril sam seboj o stvarih, ki se njemu zdijo zanimive. Mi vse, kar delamo čez celo življenje, je v bistvu, da sklepamo en kup odločitev. Od tega, kaj bomo oblekli, do tega, kjer avto bomo kupili, do lahkih odločitev, kot so ali naj pojem tako spice ali ne, do težjih odločitev, kot so ali naj pojem še en kos spice ali ne. Eni pravijo, da naredimo okrog 35 tisoč odločitev v vsakem dnevu. Meni je ta številka sicer malo visoka, ker eni drugi pravijo tam nekrog 5 tisoč, potem sem bral en vir, ko pravi 70 samo. Bolje po mojem stvar v tem, da mi večino odločitev, ki jih naredimo čez dan, naredimo nezavestno. Odločitve so pa ena taka stvar, ki so v današnjem svetu še toliko bolj otežene, saj živimo v enem ogromnem svetu izbire. Kaj s tem mislim je to, da vi vedno, ko eno stvar se za eno stvar odločite, torej imel bom to barvo avta, ne da se odločite za to eno stvar, ampak v bistvu kaj naredite je, da s tem se odpoveste vsem ostalim barvam avta. Barva avta je zelo slab primer. Zdaj sem dal za primer bolj materialne stvari, ampak to je še bolj opazno pri bolj abstraktnih in pomembnejših odločitvah, kot so, kaj bom v življenju delal, kdo bom postal, s kom bom preživel svoje življenje. Karkoli, get the point. Torej se ne gre toliko za to, kaj vzamemo, ampak se gre bolj za to, kaj ne vzamemo. In izguba je v tem primeru vedno neskončno večja, kot pa tisto, kaj pridobimo. Pri vsem tem sem prišel bolj do vprašanja, kako sploh sam sklepam odločitve? Namreč, ko sklepam odločitve, še posebej večje, dejansko pomembne, se mi zgodi, da se zaciklam v neke misli. Analiza, razmišljanje o tem, kaj bo, kaj je lahko, kaj ni, kaj je bilo. Predelovanje, analiziranje, bla bla bla, bla bla bla, bla bla bla. Tako dolgo, da s tem, ko ne delam več odločitve, se že odločitev ponavadi sama za mene sklene. Kar pomeni, da na nek način totalno prelagam odgovornost odločanja nad zunanje dejavnike. To ni dobro. Zato nekako sem razvil v letih to metodo, da dokler imaš odločitev, ki ima nekako enih 7 dejavnikov, torej 7 dejavnikov, ki jih lahko jaz plus minus dam. Plus, da jem pico je, dobra je. Plus, da jem pico je, da nisem lačen. Plus, da jem pico je... Minus, da jem pico je, plačati more. Minus, da jem pico je, zredil se bom. Minus, da jem pico je, prenažiram se. Bla, bla, bla. In dokrat je teh nekako dejavnikov 7, se nje še čisto lahko še zavestno naredim odločitev. Kadar imam pa večje odločitve, torej stvari, ki imajo dejavnike, ki jih ne morem racionalno razmisliti, torej to ali naj menjam študij, to kaj naj naredim s svojim življenjem nasploh, pa enostavno uporabim feeling. Zato ker baje je tvoja podzavest veliko boljša v reševanju nekih situacij, kjer imaš veliko dejavnikov za razmisliti. To se v bistvu v zadju tvojih misli samo razrešuje in potem pač prije to ven kot feeling. Je pa tu še en problem, ne? Ker sprejemanje odločitev ni samo tisti proces, kjer mi to v glavi, kjer jaz to v glavi premlevam, ampak je tudi proces potem dejanja, ker odločitev, ki je samo predelana, ampak ni sprejeta, ni odločitev. Odločitev zajema tudi dejanje sprejetja ene odločitve. Jaz se moram zdaj sicer odločiti, kaj bom danes oblekel v svet, brisače ne bom imel na glavi, čeprav bi verjetno bil kar zanimiv dan. Vi se pa odločite, karkoli se morate odločiti, pa vso srečo, pa ne predolgo čakati, tem dlje čakate, tem bolje odločitev narejena za vas, namesto da vi naredite njo.
to sploh zdaj bilo kaj smisla, kaj sem povedal.